Katja Keržič, ki uspešno opravlja visoko šolo, se je pred kratkim vrnila z izmenjave v Belgiji v sklopu projekta Erasmus+. Ta študij je zelo zanimiv. Zelo je širok sicer in se mi zdi, da je to zelo dober, ker združuje kmetijstvo, razvoj podeželja, potem tudi management in vse te stvari, ki so potrebne, zato da lahko celostno gledamo na Slovenijo, ki je podeželska država. In tako imamo najrazličnejše tematske sklope in module in študentje dobijo celostno znanje za upravljanje podeželja kot prostora, tako da se potem lahko zaposlijo v krajinskih parkih, v razvojnih centrah, v občinskih službah, na upravnih enotah, ki delujejo za področje kmetijstva. Na visoki šoli so pristopili tudi k rastoči knjigi. Slovenci potrebujemo osebnosti, ne? Ker nas je malo in naj bi bil vsak potli od naših 2 milijona prebivalcev poln znanja in nadpovprečno, bi rekel, seznanjen s tem, kaj je pomembno pri delu v življenju. Velika želja visoke šole je sicer v čim krajšem času pridobiti magisterski študijski program.